Medtem ko JEK 2 še načrtujejo, pa je začetek del na Vestrovi ulici v novomeški krajevni skupnosti Drska pred vrati. Ulica velja za ozko grlo. Je vhod v največje naselje v občini in povezava proti največjemu centru srednjih šol. Za zagotovitev večje varnosti se bo v prihodnjih mesecih začela obnova 150-metrskega odseka Vestrove ulice od križišča Šegovo do križišča z Volčičevo ulico. Obnovili bodo tudi 100-metrski odsek slepe Šegove ulice. Naložba je bila nujna. Zato smo že pred leti začeli razmišljati in tudi načrtovati to prenovo, ki bo šla v smer, da bomo imeli obojstranske varne površine za pešce, da bomo vodili kolesarja izven prometne površine in seveda v nadaljevanju bo treba predvsem tudi zagotoviti ustrezno ureditev na Šmihelski cesti. V sklopu projekta bo izvajalec uredil vozišče z odvodnjavanjem, cestno razsvetljavo, kanalizacijo za odvod odpadne in padavinske vode, plinovod in telekomunikacijsko omrežje. Ta naložba še vedno ne rešuje čisto vsega problema, ker problem je železniški prehod, tako da bo pa delno rešen, seveda, da se uredijo te ulice. Veseli so, da so se začele stvari premikati, a se zavedajo, da bodo morali biti občani potrpežljivi. Dnevno imam neke podatke, tam 4000 otrok hod mimo po naši ulici, se pravi po Volčičevi. Šegovo je malo manj, ne, ampak tudi Šegovo je, čeprav največji pretok je čez Volčičevo ulico. Zato Kavšek računa na razumevanje občanov. Glavnino del naj bi začeli po koncu šolskega leta. Investicija bo po obsegu del zahtevna. Gost promet do šolskega centra, ki se odvija v času šole, zaradi tega bo potrebno čim več stvari narediti v času šolskih počitnic, da bo promet čim manj onemogočen. Bistvenih posebnosti pri izvedbi ne pričakujejo. Je pa ogromno inštalacij spodaj, katere bo treba pač prilagajati in tudi bo treba preveriti, ali so te inštalacije, ki so trenutno not, pravilno vrisane v registre. Občina bo za naložbo, ki naj bi jo izvajalec dokončal v 8 mesecih, iz proračuna odštela dobrih 747 tisoč evrov.